Poštarska kokoš je kokoš lahkega tipa z veliko sposobnostjo samostojnega iskanja krme. V preteklosti je bila štajerska kokoš razširjena po vseh alpskih deželah. Prvi pasemski opis je bil narejen že leta 1902. Obstajalo več barvnih tipov štajerske kokoši. Pri nas pa se je v glavnem ohranil le irbičasti tip. Telesna teža odrasle kokoši je od 1,8 do 2,2 kg, petelinov pa od 2,5 do 3 kg. Štajerska kokoš je primerna za kmečka dvorišča. V osnovi ta kokoš bolj nesnega tipa, zato piščanci ne priraščajo najbolje. V posameznih rejah znese tudi do 200 jajc letno, katere imajo značilno belo barvo. Lepa žival, ki nekaj krme najde kar sama.